Dobrodošli v oddaji Moja družina. Danes bo z nami prav posebna gostja, gospa Darinka Kamenšek. Nekaj bi vas želel vprašati, kateri nasvet ste dobili, ko ste iskali vašo prvo zaposlitev, ki vam bo vedno ostal v spominu? Ja, to je zagotovo ta nasvet, da moram iti v akcijo, da ne čakam na razpise in se potem napišem klasično prošnjo in jo pošljem po pošti, ampak da moram razmisliti, kje bi želela delati, kje bi si želela biti del tima, se oglasiti v teh podjetjih in probati priti do ljudi, ki v bistvu odločajo o tem, da te zaposlijo. Ker tako mi je tista svetovalka lepo rekla, ko si v kontaktu s človekom, neki prvi stik se vzpostavi, nek občutek dobi človek o tebi in se lažje odloča, kot če samo bere to prošnjo na papirju. In to sem tudi potem sama naredila, ni lahko, verjamem, da ni lahko, ker sem si vedno mislila, mi bodo tukaj vrata odprli ali bom ostala pred zaprtimi vrati, ampak se splača. Meni je to bila, bom rekla, najboljša odločitev, ki sem jo naredila, da sem to šla in sem res dobila službo, ki mi je spremenila življenje, me popeljala do danes, kjer sem. Spravi, ne pošiljati samo prošenj po mailu, ampak osebno odnesti v papirnati obliki osebi, ki je za to odgovorna. Tako. In se mogoče dogovori, da lahko tudi par besed spregovorite, se predstavite, poveste sami, kdo ste, to naredi en vtis. Tako. Vabljeni v oddajo z našo gostjo, gospod Darinko Kamenšek. Dragi gledalci, drage gledalke, dobrodošli v današnji oddaji Moja družina. Z nami je danes izjemna strokovnjakinja na področju računovodstva in financ. Darinka Kamenšek, ki prihaja z Visoke šole za računovodstvo in finance, je v svoji karieri postala priznana voditeljica v akademskem svetu, kjer s svojo predanostjo in znanjem oblikuje prihodnje generacije finančnih strokovnjakov. Pozdravljeni, Darinka, dobrodošli v studiu. Hvala lepa, hvala za povabilo. Hvala. Gospa Darinka Kamenšek s svojim dolgoletnim delom in izkušnjami na področju računovodstva pomaga študentom in strokovnjakom bolje razumeti svet financ, kar je ključno v sodobnem poslovnem svetu. Njeno delo na Visoki šoli za računovodstvo in finance ne zajema zgolj izobraževanja, temveč tudi razvoj inovativnih pristopov k učenju in povezovanju teorije s prakso. Poleg izjemne kariere pa Darinka uspešno usklajuje tudi svoje družinsko življenje in v današnji oddaji bomo spregovorili o tem, kako ji uspe združiti zahtevno akademsko delo in družinske obveznosti. O izzivih, s katerimi se sooča, ter o njenem pogledu na prihodnost računovodstva in financ v spreminjajočem se poslovnem okolju, bomo tudi povedali par besed. Vabljeni, da se nam pridružite v navdihujočem pogovoru z Darinko Kamenšek, ki nam bo razkrila več o svoji poti, strasti do financ in viziji za prihodnost. Hvala, ker ste z nami v oddaji Moja družina in pripravljeni smo na začetek nove zgodbe. Zgodbe, ki je lahko tudi vaša. Še enkrat pozdravljeni, gospa Darinka. Dober dan. Pa mogoče, da začnejo čisto na začetku. Iz kakšne družine pravzaprav izhajate? Jaz prihajam iz relativno male družine. Sem edini otrok. Moj oče in mama sta v bistvu prihajala iz dokaj revne družine in sta zato že v mladosti odšla v tujino. V Nemčijo, takrat v teh letih to zelo aktualno, tudi tam sta se spoznala, in kasneje tudi vrnila v Slovenijo, tako da sem večino svojega otroštva preživela v Sloveniji in v bistvu prihajam iz okolice Ptuja. Aha. In kakšen pomen pa so vaši starši, glede na to, da ste tudi v akademskih vodah, dajali pravzaprav izobrazbi? Predvsem moja mama je zelo poudarjala, kako pomembno se je izobraževati, ker je
sama pač izhajala iz take družine, da te možnosti žal ni dobila, oziroma je bila napotena na šolanje, pa je potem zmanjkalo denarja in morala šolanje prekiniti, čeprav je bila ena izmed boljših dijakinj in je to vedno, bom rekla, tako žulilo in si je želela, da je pač pri meni drugače in me je zelo, mislim tudi oče, oba sta me zelo spodbujala, da se šolam, izobražujem in sta vse posvetila temu, da bi bilo pri meni drugače. Da je to uspelo. Pravzaprav ste potem šolanje začeli v tujini? Ne, sem začela tukaj, to se pravi, pred šolo smo se vrnili v Slovenijo. Ta vrtec, prva ustanova ali pa srečanje z neki izobraževalno ustanovo pa je bila res v tujini, ja. Katere vrednote pa bi mogoče izpostavili oziroma spoznanje, ki ste jih prejeli kot popotnica v življenje s strani vaše družine? Moja družina je bila zelo delavna, ne? Tako kot sem rekla, starša sta že v tujino šla na delo in ker sta bila tam zelo pridna, sta tudi potem tudi uspela v smislu, da sta si tukaj v Sloveniji potem ustvarila takšno pač življenje, kot sta si želela, tako da v bistvu trdno delo, bom rekla, pomagati drugim. Vedno smo pomagali tudi tistim, ki so imeli še manj kot mi. To je bila ena taka res vrednota, da si pošten, dober, pomagaš drugim. To je bilo ključno. Mogoče tudi čisto aktualno, ne? Ker tudi veliko mladih iz Slovenije ali pa recimo iz balkanskih prostorov grejo delati v tujino, ne? Z boljšim življenjem, boljše perspektive, ampak kar nekaj se jih tudi vrne zdaj nazaj, ugotavljamo, ne? Kaj pa je bil mogoče motiv pri vaših starših, da so se vrnili nazaj? V osnovi najprej, ker sta stara starša onemogla in nista več mogla voditi kmetije, ker smo tudi imeli kmetijo, to je bil glavni razlog. Takrat, tisti trenutek, tudi nekako sta si želela, da potem jaz odraščam v Sloveniji. In vedno sta rekla, vedno sta bila tujca. Ne glede na to, da sta dobro potem že govorila nemško, da sta se dobro razumela s svojimi delodajalci, da sta se zelo asimilirala in probala živeti tako življenje, kot ga živijo tam, sta vedno rekla, vedno si pa tujec. Pa tudi sorodstvo je bilo tukaj in po moje to je to, kar te vleče nazaj, kjer so tvoje korenine. Družina in korenine. Ja, tako. A ste bili živ otrok ali ste bili bolj miren otrok? Kako bi se opisali? Tako, opisovali so me, da predvsem, ko smo bili še v Nemčiji v vrtcu, da sem bila zelo živahn otrok. Predvsem sem rada govorila, se družila. Me je pa malo, bom rekla, ta vrnitev v Slovenijo zavrla, ker nisem znala dobro slovensko, ko sem se vrnila in potem sem začela hoditi v šolo, kjer je bil jezik malo na začetku ovira in me niso tako sprejeli, ali pa ker sem hodila v eno vaško šolo, sem bila vedno tista, to pa tista z Nemčije, ne? Tako da v bistvu sem takrat malo se zaprla bolj vase, no. Pa ste se v družini vaši pogovarjali o denarju? Ja, vedno. Bom rekla, to je bila tema, o kateri smo se odkrito pogovarjali. Tudi tako je bilo. Moj oče je samo hodil v službo in delal. Mama je delala na kmetiji, to se pravi, glavni vir prihodka je v bistvu ustvaril oče. In zanimivo je bilo tudi to, da je ta oče, ko je takrat, si zamislite, pred 40 leti še prinesel plačo v kuverti domov, ki jo je vedno dal moji mami, da je ona s tem razpolagala in moja mama se je to tako kot eno veliko čast in odgovornost sprejela in si je prav nastavila en zvezek, kjer je točno vodila vse, za kar smo mi denar porabili. In to v bistvu jaz vidim kot neki začetki domačega računovodstva. In mene je to tako fasciniralo in vedno, ko je bilo vprašanje, ja, kam pa smo denar dali proti koncu meseca, ko je že bilo malo na knap, ne, je vedno ona ta zvezek prinesla ven in smo pogledali to smo kupili in sploh tudi za večje nakupe smo se skupaj odločali, kdaj, koliko res to nujno rabimo. Tako da to je bila vedno odprta tema. Ja. Bi se bila to tudi neka vaša popotnica v smer, kjer danes delujete še, ne? Bi rekla, da res. A pa ste mnenje, da slovenska gospodinjstva danes vodijo kakšno tako domačo bilanco ali večinoma ne? Bi rekla, da večinoma ne. Mogoče se tudi danes malo preveč zanašamo na to, ker veliko poslujemo z karticami, da se bomo pa pogledali na, bom rekla, na izpisku. Ker vse piše, ne? Vse piše, ne.
Sej to tudi na nek način je res, ampak vprašanje, če si vzamemo enkrat na mesec ali pa 14 dni čas in pogledamo, zakaj smo pa vse porabili in se vprašamo, ali je to res nujno potrebno ali ni. Tako da to bi bilo zagotovo koristno, če bi se več s tem ukvarjali. Nekje sem slišal, da je bolje 1 ura na mesec misliti in razmišljati o denarju, kakor 160 ur trdo delati. Ja, se strinjam. Se strinjam. Se pravi, a bi kdaj imeli kakšen tak spomin, da je pa finančno stanje vplivalo v bistvu tudi na razpoloženje v družini? Ali je bilo recimo planirano dobro? Zdaj, gledajte, finančno stanje družine že nekako včasih res vpliva tudi na razpoloženje, predvsem, ko so prišle situacije, ko je bilo treba, ne vem, investirati v kako večjo stvar, ko nisi mogel enostavno vzeti, pa je bilo treba več mesecev dajati na stran. Ampak smo to vedno nekako, bom rekla, moja starša sta to zelo razumno in smo se pogovorili. Ne vem, tako se spomnim dogodka, ko smo mogli traktor novejši kupiti, ne, to je bila takrat kar velika investicija, ni bilo nobenih subvencij, kot danes slišimo, ne, in smo prav sedeli skupaj, naredili načrt, kako bomo pa smo rabljenega potem kupili, ne, ampak to so bile take stvari, odprto smo se o tem pogovarjali in nismo imeli to kot neke tragedije, če zdaj pa bo to 3 mesece kasneje ali pa 4 mesece kasneje, ampak vedeli smo, da to rabimo in ko bomo našparali, ne, seveda z namenom, bomo pa takrat to kupili. Kako so se pa takrat krediti uporabljali? Mi nismo imeli niti enega. Kot družina, bom rekla, moja starša sta zelo nekako, nista bila naklonjena temu, čeprav mogoče v tistih časih, ko sta kasneje nazaj razmišljala, ne bi bilo slabo, ker takrat smo doživeli to veliko inflacijo, kjer so marsikje krediti splahneli, ne, ja, ampak nista bila naklonjena temu, tako da v bistvu sploh nismo imeli kreditov v družini, no. Super, najlepša hvala. Prvi del sva uspešno končala, čas res hitro teče. Drage gledalke, dragi gledalci, predlagam, da gremo na kratko pavzo in se potem vrnemo v kratkem. Drage gledalke, dragi gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Moja družina. Z nami je prav posebna gostja, gospa Darinka Kamenšek. Zelo zanimivo temo smo načeli, se pravi, vaši starši niso marali kreditov, ne? Ja, res je. Pa še ena druga stvar se mi je v tem utrnila, ki je zelo zanimiva, ste rekli, če ne bo zdaj, bo pa čez 3 mesece, ne? Se pravi, sam čas ni bil toliko relativno pomemben, da je treba vse takoj imeti. Tako, res je, res. To se mi zdi, da je. Danes si preveč želimo takoj ali pa želimo takoj izpolniti neke želje, tudi bolj se mogoče primerjamo z drugimi, kaj imajo drugi. Ne, takrat smo nekako pač počakali, da se je nabralo dovolj tega prihranjenega denarja in smo potem si zadovoljili potrebe. Glede na to, da delujete v bistvu v šoli, kako pomembna je za vas kako pomembna je za vas formalna izobrazba glede na neformalno izobrazbo? Kako bi to povezali? Formalna izobrazba je že zelo pomembna, predvsem, ko kandidiraš za kakšno delovno mesto, ker običajno je v razpisih, pač so neki kriteriji, ki jih moraš izpolnjevati. Je pa zelo, zelo pomembna tudi neformalna izobrazba. To se pravi, res, kakšne izkušnje si imel v življenju, kje si kaj drugega počel, tudi izkušnje, ki jih dobiš na drugih področjih, ne samo tam, kjer si strokovnjak, so zelo pomembne, ker se mi zdi, življenje je taka ena celota, vse se povezuje in da znamo povezovati stvari je zelo pomembno. Tako da jaz mislim, da je oboje zelo, zelo pomembno. A pa mislite, da tudi delodajalci v Sloveniji danes že, bom rekel, probajo zaznati tudi te neformalne veščine delovne sile? Bi rekla, vedno več jih tudi to zanima, kaj so, naprimer tudi mladi, ko študirajo, kaj so še ob študiju počeli, da ni to zgolj samo študiranje strogo in v bistvu sumiranje tistega znanja, nič ostalega pa ne vidijo, ne, kar se dogaja v svetu. Vedno bolj je to pomembno, ja. Kako se je pa potem začela vaša poslovna kariera? Ja, to je pa tudi kar zanimiva zgodba, no. Jaz sem pravzaprav končala srednjo ekonomsko šolo,
Potem sem v bistvu študirala na ekonomski fakulteti v Mariboru. Prvo stopnjo turizem, drugo stopnjo pa potem zunanjo trgovino. Tako da vidite, nič povezano še z računovodstvom. No in ko sem zaključevala študij, je takrat v tistem času bilo nekako v navadi, da je fakulteta pripravila vsako leto en takšen sejem podjetniških potencialov. Top Job se je imenoval v tistem času, kjer so prišli delodajalci in so se predstavili. Mi, ki smo zaključevali študij, smo pa tudi imeli možnost se predstaviti, navezati stike. In seveda sem najprej pogledala, katera podjetja so z okolice Ptuja, ker kot sem omenila, izhajam iz tistega okolja in poleg teh znanih podjetij, ki še danes obstajajo, Talum, Perutnina, Ptuj, mi je pač padlo v oči podjetje Abeceda revizijska družba. Pa sem gledala, kaj pravzaprav to sploh je, ker sem pač študirala druga področja, ne računovodstvo, nisem vedela takrat, kaj je to revizija, kaj pa sploh to je. Pa sem tako malo iz radovednosti, sem rekla, to podjetje bom pa poiskala. Žal takrat potem na tistem sejmu ni bilo predstavnika tega podjetja, to je v bistvu naj bi bil Branko Majer, s katerim še danes dobro sodelujeva, bom potem v zgodbi povedala naprej. Pa sem si enostavno nekako zapomnila ta kontakt, zabeležila in sem mislila, ko bom končala, grem pač poiskati to podjetje. In potem res diplomiram in moja prva pot po zagovoru diplome, ko sem dobila potrdilo, je bilo na Zavod za zaposlovanje, da se čim prej prijavim, da začnem uradno iskati službo. In tam sem bila napotena k eni svetovalki, ki mi je dala en najboljših nasvetov v življenju. Je rekla, ne pišite prošenj pa jih pošiljajte po pošti, ampak jih osebno odnesite, oglasite se pri delodajalcih, kjer bi želeli dobiti službo. Pojdite tudi tja, kjer vas zanima služba, tudi če ni razpisana delovno mesto. Naj vas, tako me je tolažila, naj vas ne zavrne, če vas ne bodo spustili do ljudi, ki so odgovorni za to, da odločajo o tem, ali vas bi zaposlili ali ne. Probajte. In vem, ko sem odhajala, sem si mislila, kako težka naloga, kar naj grem in potrkam na vrata podjetij in se predstavim in povem, da bi rada delala. In sem nekako to premagala in sem res to naredila in sem ravno v to podjetje Abeceda, revizijsko družbo, se oglasila in želela govoriti z Brankom Majerjem, ki ga tisti prvi dan ni bilo. Pa sem vprašala, kdaj pa ga lahko nekako srečam in tako dalje. No, in pridem čez 2 dni nazaj in me je res sprejel. In tam sedim in mu razlagam o sebi, kako sem končala študij in bi si želela delati, in me posluša brez komentarja, niti besede mi rekel. Tako bom rekla, kar grozno sem se počutila. Pa sem mu potem še vseeno v pisni obliki dala svoj življenjepis, se poslovila in šla. Pa grem pa sem mislila, to je pač bo za tako. Nič ne bo z tega. In se pripeljem domov in stopim iz avta in me mama čaka na balkonu in pravi, Darinka, službo imaš. Kako službo? Ja, klicali so te, da lahko prideš v službo. No, tako se je začela moja poklicna pač pot v revizijski družbi, kjer sem potem imela možnost se res izobraževati za revizorja, pooblaščenega revizorja, ker sem pač 25 let delala tudi kot pooblaščena revizorka. In v bistvu ves čas ob tej poti je bil potem ta Branko Majer z menoj, ki ga vidim tudi nekako kot svojega coacha v poklicni karieri, ki me je veliko naučil. In tudi to, da sem danes tukaj na šoli, kjer sem, se imam nekako zahvaliti temu. Res lepa zgodba. Kaj pa bi mogoče rekli, katere ključne izkušnje pa so vas na tej poti najbolj oblikovale? Vaše, ne? Ja. Vedno to, ker omenila sem, da sem potem se izobrazila in delala kot revizorka. In od revizorja se vedno pričakuje, da pozna odgovore na vsa vprašanja. Včasih, ko sem prišla k stranki s tem namenom, da naredim postopke, ki jih bi pač morala, je bilo polno vprašanj, kako naj to naredimo, kako to in vprašanja ne. Vprašanja, ki so jih imeli, so bila običajno zelo težka, ker na enostavne vprašanja ali pa so že vedeli, ne? Tako. To se pravi, in tu moram tudi reči, da sem imela zelo dobrega učitelja, ki mi je rekel,
počasi, ne hiti z odgovorom, vzami si čas, naštudiraj se, posvetujemo in to je tudi bila nekako moja strategija, da sem vedno rekla, glejte, bom se posvetovala, razmislim, težko vprašanje je. In to je tudi pomenilo, da se moj, bom rekla, delovni čas ni končal ob 4, ko sem šla iz podjetja, ampak potem je bilo treba poiskati odgovore za vprašanja, ki sem jih dobila. In to se mi zdi, mi je največ dalo. S tem sem tudi največ rasla. Tako, ne? Ker potem smo pa dejansko se povezali tudi z ostalimi sodelavci, predebatirali, glej, jaz imam tako vprašanje, sem dobil taki problem, kako ti vidiš to. In je pravzaprav bilo zelo zanimivo. No? Kateri pa so bili največji izzivi, s katerimi ste se soočali na svoji poti, razen to, da ste preko delovnega časa mogli konkretno razmišljati? Ja, to usklajevanje, bom rekla, tega, kar je potrebno narediti, kar je treba še dodatno naštudirati, tudi potem je družina prišla, vse to usklajevanje, tudi svoj magisterij sem potem ob delu še naredila, tako da je bilo eno obdobje zelo, zelo intenzivno, veliko vsega in vse to usklajevati je kar velik izziv. Kako ste pa potem prišli v akademske vode? V akademske vode sem pa jaz prišla tako, ker Branko Majer, ki sem ga že večkrat omenila, je potem imel skozi željo, da ustanovi šolo in on je glavni ustanovitelj te šole, kjer sem jaz zdaj tudi aktivna in delujem. In me skozi potem nekako vleko zraven in sem tudi začela predavati, že takrat zgodovini na Gea Collegeu, potem na tej naši šoli. In bilo je vedno to prenašanje tega praktičnega znanja, ki smo ga dobili z delom potem na študente. In koliko časa se že ukvarjate potem s tem segmentom in koliko študentov je že šlo skozi to šolo? Samimi predavanji se ukvarjam zagotovo že 25 let ali če ne več. Zdaj naša šola, Visoka šola za računovodstvo in finance, pa je ustanovljena bila leta 2007 in tam sem pa aktivno tudi ves čas sodelovala, tako da je že kar nekaj generacij šlo skozi naše roke. Super, res zanimive informacije. Predlagam, da si spet vzamemo en kratek predah. Drage gledalke, dragi gledalci, vabljeni po predahu nazaj. Drage gledalke, dragi gledalci, dobrodošli nazaj v oddaji Moja družina. Danes je z nami prav posebna gostja, Darinka Kamenšek. Gospa Darinka, a je bila v vašem življenju kakšna prelomnica, ki vas je še posebej zaznamovala oziroma usmerila na trenutno pot? Prelomnica, mogoče je bila ena taka pomembna prelomnica 2019, ko sem se pa definitivno odločila, da se posvetim bolj izobraževanju. Takrat sem nekako zaključila delo kot revizorka in sem se bolj posvetila izobraževanju. Kaj me je pa k temu privedlo? Zdaj ni bilo nič tako tragičnega, da bi rekla zdaj, ampak vedno me je to zelo veselilo. Tako kot sem že prej omenila, poleg dela kot revizorka sem vedno tudi izobraževala in to je bilo vedno težko usklajevati. Zdaj pa sem rekla, mogoče se pa bolj temu posvetim in sem 2019 potem pa čisto prešla na Visoko šolo za računovodstvo in finance in si nekako želela tu še bolj res približati ta poklic računovodstva in financ, bom rekla, prostoru, da se vidi, da je to res lep in zanimiv poklic. Ja, ko mogoče v bistvu je percepcija ljudi, da so finance, računovodstvo, da je to nekaj turobnega, dolgočasnega, pa ni čisto. Ne, sploh ni računovodja tisti suhoparn, ki samo beleži poslovne dogodke ali pa včasih rečejo, kak je tečen, pa hoče te papirje, pa hoče ono, pa skozi gnjavi, pa neki roki so. To je ena plat, res računovodstva, ampak to je samo tisto knjigovodenje, kjer beležimo poslovne dogodke. Je pa računovodstvo veliko širše. In v bistvu računovodja mora biti v podjetju, pa praviloma je desna roka direktorja, ker pomaga pri odločitvah. Če so to prave relacije, bo direktor svojega računovodja poklical k sebi, ko bo sprejemal poslovne odločitve in ga vprašal, kako se bo to odrazilo v bilanci, kaj bo to pomenilo, kako bomo zgledali navzen.
To je v svetu že zelo razširjeno, pri nas se pa tudi vedno bolj uveljavlja in to sem vesela, ko vidim, ko mi tudi študentje razlagajo, ker naši študentje so v glavnem študentje ob delu, to se pravi so že iz prakse, ne? Tako, Super. in nam zelo lahko dajo povratne informacije, kako so sprejeti, kako je njihovo znanje cenjeno. Super. Kako pomembno je pa za vas v življenju podpora vaše družine? Ja, brez te pa ne bi šlo, se mi zdi, ne. Družina je zelo pomembna, ker se mi zdi, tam nekako se sprostiš, nabereš energijo, potem za naprej spet za nove izzive v poslovnem življenju, tako da to je zelo pomembno. Katere vrednote pa v bistvu znotraj družine najbolj cenite, pa jih mogoče želite tudi naprej prenašati? Mislim, da v svojo družino zdajšnjo prenašam te vrednote, ki so bile tudi meni dane kot otroku, ko sem jih naštevala. To se pravi že ta, bom rekla, delavnost, da se je treba potruditi za stvari, da je treba stvari, bom rekla, vzeti v svoje roke in uresničiti stvari s tem, da počnemo, ne da čakamo. Prevzeti odgovornost v bistvu. Tako, prevzemati odgovornost, tudi pomagati drugim, to se mi zdi tudi zelo pomembno, ne, ker imamo šibkejše v družbi in se jim lahko pomaga, na kakršenkoli način. Kaj pa vas trenutno najbolj motivira in kakšni so vaši cilji za prihodnost, tako v podjetništvu kot mogoče v družini? Najbolj me motivira to, da lahko delam to, kar rada delam. Zelo rada delam to, kar počnem. In nekako vidim to vseživljenjsko učenje. Celo življenje se moramo učiti in se mi zdi, da je izobraževanje tako dobro orodje, pripomoček za to, da rastemo osebno in poslovno. In v bistvu mi je potem največja motivacija, da tu delam še naprej in prenašam to študentom in da potem predstavimo računovodstvo in finance res na prijeten način, dostopno vsem in da je to tudi zanimiv poklic, kot sem že omenila. Ste mnenja, da se te mlajše generacije že so spoznale, da, bom rekel, je neprestano učenje edina stalnica? Pa mislim, da veliko da. Da vejo, zato ker v bistvu že sami tudi vidijo zdaj tekom, ne vem, svojega izobraževalnega časa, koliko novih stvari je v tem času prišlo. Naprimer, že tudi, ko se odločajo danes srednješolci, kaj ne grejo študirati naprej, ne, pa me včasih kdo vpraša, sama se čudim, koliko novih poklicov, koliko novih možnosti se je odprlo in treba je vse to raziskati in iti te poti in tudi vedno razlagam, da v bistvu je naša delovna doba tako dolga, da je zelo mala verjetnost, da bomo s tem, kar začnemo zdaj delati, ostali do konca. In se moramo izobraževati, prilagoditi, najti druge stvari, mogoče kaj bolj zanimivega. Pravijo, da investicija v znanje prinaša največje donose. Tako, res je. Kakšni so pa vaši načini sprostitve? Ker v računovodstvu si predstavljam, moraš biti zelo skoncentriran, v sedeč položaj, mogoče ni ta prava drža. Kako se pa sprostiš in glavo in telo? Ja, meni najbolj pomaga šport, no. Zelo rada grem peš na Pohorje, imamo tam blizu Pohorje, pa tudi jaz živim relativno blizu Pohorja. V bistvu kolesarjenje, druženje tudi z prijatelji, zelo rada tudi kaj sama ročno naredim, imam tudi vrt zelenjavni in spomladi komaj čakam, da lahko tudi na vrtu kaj postorim. Tako da v bistvu, ja, res vstran od računalnika, tisto sprostitev in čisto z drugimi stvarmi, da napolniš glavo. Super. Kaj bi pa svetovali mladim, ki šele stopajo na svojo poslovno pot? Katere lekcije mogoče bi jim želeli predati? Predvsem to, da naj stopijo iz cone udobja in poskušajo narediti tisto, kar je tudi tisti trenutek se jim zdi težko. Tako kot sem jaz rekla, ko sem šla od te svetovalke, ko mi je rekla, pojdi v podjetje in se predstavi. Meni se je zdelo takrat to nepojmljivo težko. Kako? Saj bom zavrnjena, kako bo to težko. Ampak to je bila edina prava pot in jaz mislim, da vedno, ko bom rekla tako ležerno, kar nekaj delamo, so neke rutine, to ni prava pot, to ni razvoj. Vedno moramo iti naprej in zelo radi rečemo, iz cone udobja moramo stopiti. Takrat najbolj rasteš. Tako. Je težko, tudi doživimo poraze, padce,
ampak to je del tega. Več, ko bom rekla, doživimo nekih takih porazov, zdaj s porazom ne mislim pogubnih porazov, ampak takšnih manjših padcev, bolj rastemo, več si upamo, dobivamo znanje, se širimo, tako da naj uresničijo svoje cilje, sanje, ampak tako, da bodo vzeli stvari v svoje roke, da naredijo nekaj na tem, da svoje sanje uresničijo. Mogoče tudi vztrajnost, ker zelo rad povem, velikokrat precenjujemo, kaj lahko naredimo v enem letu in podcenjujemo, kaj lahko naredimo v 7 letih, recimo. Res je, ja. Koga oziroma kaj bi mogoče izpostavili kot največji navdih v vašem življenju? Največji navdih? Ja, mogoče se zdaj že ponavljam, ampak res to, da lahko počnem to, kar rada počnem, da izobražujem, to mi je nekako največji navdih. Ne glede na to, kot sem že danes povedala, študirala sem turizem, zunanjo trgovino. O predstavi, če bom študirala turizem, bom hodila in vodila skupine okrog in ne vem, vodila hotele, čisto nekaj drugega. Potem me je pot, tako kot sem jo opisala, zanesla v računovodstvo in sem tu zelo zadovoljna in srečna in sem zadovoljna, da me je tako, bom rekla, pot popeljala. Tako da se je treba včasih pustiti, da te pelje tudi malo drugače, kot si zamislil nekatere stvari. Mogoče za zaključek, radi berete? Ja, zelo. In katero knjigo bi pa mogoče priporočili našim gledalkam in gledalcem? Ja, zdaj, ker smo na področju računovodstva in financ in ker se mi zdi, da včasih res nam manjka, predvsem v srednjih šolah ali pa tudi že v osnovni, premalo dobimo praktičnih napotkov, kako z denarjem, kako z financami. Mislim, da moramo sami potem ta manjko nekako nadoknaditi in zdaj, če ostaneva v slovenskem prostoru, bi rekla, da se najde kar nekaj knjig, tudi sta tukaj Mitja Vezovišek, Ana Vezovišek, ne vem, ena taka knjiga Adijo, finančni stres, ki se mi zdi, da je bilo tudi fajn, da jo vsak prebere. Drugače pa, kot sem omenila, sem zelo vezana na nemško govoreče področje in če je kdo tudi naklonjen temu ali pa govori nemško, je Bodo Šefer super avtor, ki veliko je napisal knjig o tem, tudi veliko, bom rekla, YouTube posnetkov lahko najdete, kjer govori res tudi o denarju, o prepričanju o denarju, o tem, kako pomembno je varčevati, to, kdaj si bom kaj kupil, da znam odložiti stvari, da znam počakati, ko bom res imel dovolj denarja. In eno knjigo, ki bi jo pa priporočala vsakemu, da jo prebere, čeprav je prvenstveno namenjena najstnikom in je tudi ravno tega avtorja, Bodo Šeferja, v nemščini originalni naslov je Ein Hund namens Money, je pa tudi v angleščino prevedeno, žal v slovenščini je še nimamo, A Dog Called Money, to se pravi kuža, ki mu je ime denar, in je res luštna zgodbica, ker pripoveduje o 12-letni deklici, ki odrašča v družini, ki ima velike finančne težave in potem ta kužek pride in spregovori in ji začne dajati napotke, kako je treba z denarjem. In na koncu ona staršem pomaga in jih poduči, da se rešijo vseh zadolžitev in začne varčevati. Res taka luštna zgodbica. Več na tem mestu ne smem izdati, da jo boste res prebrali. No in s tem tudi, da vas zaključi današnjo oddajo. Najlepša hvala, da ste se vzeli vaš čas, da ste prišli v studio. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Verjamem, da ste izvedeli kaj zanimivega iz našega pogovora in vabim vas k ogledu naslednje oddaje Moja družina.